Na jedilniku lokalno in zdravo. Napovedujemo podražitve. Preški gasilci z novim vodstvom. Pirniški upokojenci iščejo predsedstvo. Drobci iz milenijnega življenja. Pleteno in kvačkano slovo od zime. Afna zupanova-micka.bzg v Zavrhu. Dedki gredo na jug. Medgeneracijsko veselje do petja. Lepo pozdravljeni. Občina Medvode je leta 2020 skupaj z Zadrugo za razvoj podeželja Jarina uspešno kandidirala na 3. razpisu lokalne akcijske skupine za mesto in vas s projektom Lokalno je zdravo. Cilj projekta je bil povečati pestrost in količino lokalno pridelane hrane in tako vzpostaviti boljše možnosti tudi za to, da bi se lahko z lokalno hrano oskrbovali tudi večji porabniki, denimo osnovne šole v občini Medvode in vrtec Medvode. Vodje šolske prehrane in ravnatelji medvoških osnovnih šol in vrtca so pred slabim letom dni obiskali 8 medvoških kmetovalcev, da spoznajo njihovo ponudbo in izrazijo lastne potrebe po določenih živilih, ki bi jih lahko naročali pri njih. Projekt Lokalno je zdravo se je sicer tik zatem zaključil, občina Medvode pa se je odločila za nadaljevanje projekta in poleti izvedla javni razpis za ponudbo lokalno pridelane hrane. Sklep o izboru lokalnih ponudnikov je bil javno objavljen pred kratkim. Občina Medvode in javni zavodi, šole in vrtec so pogodbe o dobavi zdrave hrane za obdobje enega leta podpisale s 7 lokalnimi ponudniki hrane v začetku meseca decembra, čeprav je bilo v javnem razpisu kot datum začetka projekta naveden že 1. september. Projekt je kompleksen ravno zaradi tega, ker ni to neko javno naročilo za prehrano za javne zavode. Potrebna je bila seveda analiza vseh podatkov, potem je bilo treba primerjati povpraševanje, primerjati s ponudbo, potem je bilo treba primerjati cene z cenami, ki jih zavodi trenutno imajo. Tam, kjer so se pojavljali pa več ponudnikov ali pa 2, je bilo pa treba seveda primerjati po kriterijih s ceno pa s certifikati, kateri bo tisti, ki je bolj ugoden. Ko smo naredili vso to primerjavo, se je bilo pa treba seveda odločiti, kje bo tista meja, kjer bo cena še vzdržna glede na naš prispevek oziroma na proračun, ki ga imajo tudi šole in občina Medvode. Skratka, lokalni ponudniki so se zavezali, da bodo posameznim javnim zavodom prodali določeno količino svojih pridelkov in izdelkov. Javni zavodi pa so se zavezali, da jo bodo kupili in to po ceni, kot so jo za enaka živila plačevali v času razpisa. Morebitno razliko bo krila občina Medvode, ki je v osnutku proračuna v ta namen že rezervirala 25.000 evrov in tako zagotovila konkurenčnost zdrave lokalne hrane. Vrednost vseh tripartitnih pogodb znaša sicer dobrih 105.000 evrov brez DDV-ja. V zadnjem času smo pridobili malo informacij glede dobave, razgovorov s pridelovalci, pa tudi povratne informacije z javnih zavodov. Lahko smo zadovoljni, da stvari potekajo v redu. Dogovarjajo se za dobavo, povedo, kakšno imajo ponudbo, tako da eni od teh pridelovalcev je že zmanjkalo krompirja recimo. Dogovarjajo se za novo sezono zdajle, za zelenjavo, da tudi ti kmetje vejo, koliko saditi, koliko sejati, da bojo zadostili potrebe javnih zavodov, tako da lahko rečem, da je zadeva stekla, da teče in da zadovoljstvo kažete obe strani. Tomaž Mis iz Zavrha bo, podobno kot je to že doslej, zagotovil določeno količino mleka in mlečnih izdelkov. Mirko Bizant iz Žleb z Malenškove kmetije seneno mleko. Gregor Bizant prav tako iz Žleb jabolčni sok. Iztok Šlebir iz Mož med. Miha Knific iz Goričan svežo zelenjavo. Marija Mohor prav tako iz Goričan poleg sveže zelenjave in krompirja, ki je po trenutnih podatkih že pošel, še žita ter mlevske izdelke. In še Štefan Čebašek z Varja, ki je največji ponudnik, poleg žita in mlevskih izdelkov še kruh in pekovsko pecivo ter telečje in goveje meso. Prav nobene ponudbe pa ni bilo za jajca, sveže perutninsko meso in izdelke
ter za slaščičarsko pecivo. Tudi jaz se strinjam, da se lahko soočamo s samimi pohvalami, ker v bistvu gre za projekt, ki je bil pač potreben in zelo koristen in tudi dolgo časa smo čakali nanj, tako da še enkrat hvala občini in županu, da se je odločil za ta korak. Bi pa povedal naslednje, da tudi sam od kmetovalcev dobivam pozitivne odzive, da zadeve kar potekajo. Mogoče je naša dejavnost na naši kmetiji še najbolj specifična, kjer odstopa naša hrana, se pravi kruh, od tistega industrijskega, ki ga zdaj otroci v teh javnih zavodih jejo. Ker naš kruh vsebuje minerale, vitamine, je polnozrnat in je mogoče zaradi tega tudi manj ješčen, ampak se na kmetiji tudi trudimo, da se temu prilagodimo in da v bistvu naredimo en mehak prehod iz industrijskega kruha na naš domač kruh. Kaj ste danes imeli za zajtrk? Ovseno kašo. Jo imate radi? Ja. Ovsena kaša je bila torej za zajtrk v torek, ko smo preverjali, kako projekt Lokalno je zdravo poteka v vrtcu Medvode. Da otrokom prija, je dokaz dolga vrsta za repete. Kako oblikujete jedilnik in pa potem mogoče, kako vključite potem ves ta postopek priprave tega pravilnika, potem tudi te naše lokalne ponudnike? Tako kot že v preteklosti, se jedilniki pripravljajo za približno teden, 14 dni naprej. S tem, da se v celotne jedilnike poskuša vključiti čim več lokalnih živil. Pa kaj veste, kaj boste danes za kosilo? Učiteljica nam pove, kaj je za kosilo. Učiteljica pove, pa veste, kaj bo danes za kosilo? Ne. No, bomo zdaj vprašali učitelj. Makaroni. Makaroni, špageti. Torej tisto, kar imate najraje. Ja. V projektu Lokalno je zdravo so se v vrtcu Medvode zavezali, da bodo v letu dni pri 6 lokalnih ponudnikih naročili za dobrih 34.000 evrov brez DDV-ja kmetijskih pridelkov in izdelkov. Z januarjem smo pričeli z tem projektom, vendar je to pri nas že ustaljena praksa. Mi že nekaj časa se ukvarjamo z lokalnimi dobavitelji oziroma sodelujemo z lokalnimi kmeti in dobavitelji, tako da pri nam je to ustaljena praksa. Z večino lokalnih dobaviteljev so dejansko sodelovali že doslej. Ta kvota sicer sodi med tistih 20% sredstev, ki jih javni zavod po obstoječi zakonodaji lahko namenijo prehrani z nabavo mimo javnega naročanja, ki sicer temelji na izbiri najcenejšega ponudnika primernih kmetijskih pridelkov in izdelkov. Z to tripartitno pogodbo ste se zavezali kaj konkretno v tem primeru? Zavezali smo se, da v celotnem letu vzamemo priporočeno količino živil. Ta živila so različna, glede na to, da imamo podpisanih 6 pogodb. Imamo sklenjene pogodbe se pravi za kruh, mlečne izdelke, žitne izdelke, zelenjavo, kaj imamo še, meso, med. Seneno mleko. Te stvari, ki so res lokalne, se pravi, kar pomeni kratka veriga v res tem našem lokalnem okolju, ne glede na to, da je cela Slovenija kratka veriga. 2 argumenta sta veljala doslej, zakaj ni bilo več lokalne zdrave hrane v javnih zavodih, ker so lokalni ponudniki le s težavo zagotavljali večje količine hrane in ker je bila dražja kot tista pridobljena prek javnega razpisa. Slednji argument sedaj odpade. Gospa Patricija je pripravila cene, ki za nas veljajo v okviru javnih naročil tudi, in potem smo v teh okvirih smo se začeli pogajati, tudi o količinah smo takrat tako določali, tako da glede na to, da je občina tukaj pristopila zraven s subvencioniranjem, so cene primerne. Rekli ste priporočljivo količino. Kaj pa, če te priporočljive količine ne izpolnja ena ali pa druga stran, kaj se v tem primeru zgodi? Mislim, da je to čisto stvar medsebojnega dogovora, tako kot lokalni dobavitelji, ki se soočajo z vremenskimi razmerami, svojimi težavami, ki se soočajo vsakodnevno, tako tudi mi na tej strani se soočamo z poviševanjem cen
svetovno situacija, ki je sedaj, a ne. Tako da mislim, da bomo bolj usklajevali en z drugim in količine, cene so določene, ampak za bodoče mislim, da bomo usklajevali en z drugim, a ne, in da bo to sodelovanje potekalo tako, kot mora. Najvišjo tripartitno pogodbo je sicer vrtec podpisal s kmetijo Malenšek za dobavo senenega mleka. Jaz bi tako rekla, ne, pri nas je zelo aktivno iskanje teh lokalnih pridelovalcev, na kmetih samih pa je, a se potem odločijo tudi, da se odzovejo na kakšen razpis. In več te spodbude, več javnega, povabila, pohvale, zahvale v tem smislu, da si upajo. Po tokratnem razpisu je največji lokalni dobavitelj javnim zavodom prav Štefan Čebašek, ki je že sicer eden tistih, ki mu je uspelo svoje kmetijske pridelke in prehrambene izdelke že doslej delno vključiti v jedilnike javnih zavodov. Kot občinski svetniki in predsednik odbora za kmetijstvo in gozdarstvo v novem mandatu pa že sicer pričakuje spremembe občinske kmetijske politike, ki bodo še izboljšale možnosti za uspeh projektov v prihodnje. Jaz sem že leta nekako predlagal županu, da je treba vzpostaviti en krog, se pravi občinska subvencija, dopolnilne dejavnosti in pa pogodbe z javnimi zavodi. Namreč ta sistem bi spodbudil tudi ostale kmetovalce in to je tudi moj cilj in to smo si zadali za nalogo v tem in naslednjem letu, da povečamo število investicij, da povečamo obseg investicij tudi na drugih kmetijah. Kar pomeni, da osnovne kmetijske pridelke predelamo v takšno obliko, da jo lahko ponudimo direktno javnim zavodom in pa seveda tudi tukaj na tržnici. Prava lokalna hrana, pravi pomen lokalne hrane je tista, ki je iz našega lokalnega okolja, se pravi bližnjega okolja, mogoče se kakšne sosednje občine, vse ostalo pa je že podvrženo ogljičnemu odtisu, kilometrom in tako naprej. Prihodnjo sredo se bodo na 3. seji v tem mandatu sestali občinski svetniki in med drugim, v to ne dvomimo, sprejeli osnutek proračuna za letos in prihodnje leto. Pa tudi višje cene programov v vrtcu Medvode od 16 do 19,5%. Prejšnjo sredo je na prvi seji po lokalnih volitvah zasedal tudi svet ustanoviteljev javnih podjetij povezanih v Holding Ljubljana, ki mu predsednikuje župan Mestne občine Ljubljana Zoran Janković. Med drugim so člani obravnavali in potrdili nove, seveda višje cene storitev javnega podjetja Voka Snaga. Gre za cene ravnanja s pitno in odpadno vodo ter komunalnimi odpadki. Potrjene cene so v veljavo stopile včeraj. Povišale so se cene storitev ravnanja s komunalnimi odpadki, torej zbiranja, obdelave in odlaganja preostanka mešanih komunalnih odpadkov ter zbiranja in obdelave bioloških odpadkov. Stroški enotedenskega odvoza v večstanovanjskem objektu se na osebo zvišajo za 7,8%, stroški tritedenskega odvoza v enostanovanjskih objektih pa za 6,3%. Zneski vključujejo tudi DDV. Člani sveta ustanoviteljev javnih podjetij, povezanih v Holding Ljubljana, so obravnavali in soglašali tudi z informacijo javnega podjetja Voka Snaga o zagotovitvi finančnega jamstva za izvedbo ukrepov, določenih v okoljevarstvenem dovoljenju za obratovanje odlagališča nenevarnih odpadkov Barje za leto 2023 in sicer v obliki bančne garancije ali zavarovalne police v korist Ministrstva za okolje in prostor, Agencije Republike Slovenije za okolje v višini 13,4 milijone evrov. Povišali pa se bodo tudi stroški oskrbe s pitno vodo in ravnanja z odpadno vodo. Podražitev se bo nekje po naših ocenah, pa tistih izračunih, ki jih delamo, odrazila v nekem procentu 14, nekih okvirno 14%. Ocenjevali smo na tistega povprečne uporabnike, da tukaj govorimo o nekih treh dobrih evrih, a ne na položnici. Samo zvišanje je pa več ali manj posledica
res strahotnega dviga cene električne energije, ki je pa neobhodno potrebna tako za oskrbo s pitno vodo, kot pri čiščenju in odvajanju odpadne vode. Skupni učinek vseh postavk na položnici Voke Snage se bo torej za povprečne uporabnike, ki živijo v enostanovanjskem objektu, priključenem na kanalizacijo, zvišal za 3,7 evra na mesec, kar je 14,2% povišanje. Za uporabnike, živeče v enoti večstanovanjskega objekta, pa se bo zvišal za 2 evra na mesec, kar je 11,7% povišanje. Za uporabnike z malimi komunalnimi čistilnimi napravami in greznicami pa se bo skupni znesek na položnici zvišal za okvirno 3 evre na mesec. Zneski vključujejo okoljsko dajatev in DDV. Javni holding Ljubljana pa bo poravnal ugotovljeno izgubo družbe Voka Snaga v višini 2,3 milijona evrov. Prej omenjene podražitve seveda veljajo za uporabnike vode v 7 javnih vodovodnih omrežjih v naši občini, s katerimi v zadnjem letu dni upravlja javno podjetje Voka Snaga in ne več Komunala Kranj. Jože Tomec, vodja sektorja vodovod, ki je komentiral podražitve, je podal tudi kratko analizo stanja v teh vodovodnih sistemih in nam odgovoril na vprašanje, ali drži, da je bilo v zadnjem letu več okvar in tudi več dezinfekcij oziroma kloriran vode. Menda drži. Pojasnila zakaj pa v prihodnji oddaji. Beseda leta 2022 v Sloveniji je gasilec. Letos so namreč zaznamovali požari in druge naravne nesreče. Letošnje leto pa je za medvoške gasilce tudi volilno leto. V prostovoljnem gasilskem društvu Preska Medvode, ki je lansko leto praznovalo 110 let svojega delovanja, so prejšnji petek zgolj s pohvalami razrešili dosedanje vodstvo. Tomaža Plešca je na funkciji predsednika zamenjal Klemen Kralj, Boštjana Gortnarja pa na funkciji poveljnika Žiga Burgar. V letu 2022 smo prostovoljno gasilsko društvo Preska Medvode večkrat omenjali in se večkrat tudi odzvali na njihovo povabilo, da poročamo o njihovih preventivnih dejavnostih. Prvič lansko leto smo v prostovoljnem gasilskem društvu Preska Medvode poročali ob Svetovnem dnevu civilne zaščite, ko je društvo ob svojem visokem jubileju prejelo srebrni znak civilne zaščite. Maja se je njihova ekipa udeležila tudi vaje iskanja pogrešane osebe na območju Pohograjcev v organizaciji Medvoške civilne zaščite. V začetku junija so nas povabili na slavnostno akademijo, ko so med drugim predstavili najpomembnejše menike v 110-letni zgodovini društva in prejeli bronasto plaketo Gasilske zveze Slovenije. V začetku julija pa so na slavnostni seji občine Medvode prejeli še veliko plaketo Jakoba Aljaža, najvišje občinsko priznanje. Konec avgusta so predstavili novo pridobitev, rabljeno vozilo, kombinirano in na novo opremljeno poveljniško vozilo PV1, gre za naložbo v višini 55.000 evrov, ki jo je društvo poravnalo samo, brez občinske pomoči. S tem vozilom so vodili požarno vajo na goreče električno vozilo, na kateri so sodelovala vsa medvoška prostovoljna gasilska društva. To je bilo drugo vozilo v iztekajočem se mandatu. Prvo je bilo vozilo GVC 1615 s 1500 litri vode in s poudarkom na tehnični opremi, ki ga je v 70% financirala občina Medvode. Oktobra, v mesecu požarne varnosti, so za občane pripravili še ogled vaje reševanja ponesrečencev v prometni nesreči, skupaj s krajevno organizacijo Rdečega križa pa izvedli še delavnico temeljnih postopkov oživljanja in uporabe defibrilatorja. Na tokratnem 111. občnem zboru sta tako predsednik Primož Plešec kot poveljnik Boštjan Gortnar delo v minulem letu, posledično tudi v minulem 5-letnem mandatu, ocenila za uspešno, kar so ostali člani z razrešnico tudi potrdili in brez težav in soglasno izvolili novo vodstvo. Predsednik društva je postal tako Klemen Kralj, ki se je v Preško društvo vključil leta 2010, tako ko se je preselil v našo občino, doslej pa je že opravljal na različne funkcije. Gasilec je to zelo širok pojem, vsak mu nekaj drugega predstavlja. Meni predstavlja v prvi fazi veselje, radost, potem pridejo pa seveda še vse ostale
druge pač obveznosti, ampak na koncu jaz se počutim res ponosenega, da sem gasilec, da lahko pomagam ljudem. To me pač malo dopolnjuje, izpopolnjuje kakorkoli že kot človeka, ker tista hvala, ki ti nekdo reče, ki je imel stresno situacijo, a ne dogodek, to je vse, kar jaz rabim. V iztekajočem mandatu so torej posodobili vozni park in pridobili zemljišče, s katerim bodo lastniku nadomestili travnik ob obstoječem gasilskem domu, kar jim bo omogočilo tudi začetek priprav na gradnjo že dalj časa načrtovanega prizidka. Garderobe, skladišče in garaža so trenutno namreč skupen prostor, kar onemogoča varno in hitro pripravo na intervencijo. Kar je bilo že iz poročil razvidno, da tehnike čezdalje več. Pred 30 leti bom malo karikiral, pa ni bilo tako, a ne? Je bil en avto, pa 2 obleki zaščitni za gasilce, pa 5 cevi, pa 2 ročnika. Zdaj tega bistveno več, plus bistveno več je tehničnega orodja, ker vsaka intervencija, ki je slej ko prej zraven še tehnična, tudi če se gre samo za gašenje požara ali pa kontejnerja. Funkcijo poveljnika društva je prevzel Žiga Burgar. Zato, ker zaupam svojim ljudem, ki so mene zbrali za poveljnika, se pravi, da jih bom lahko vodil naslednjih 5 let. Cilj obeh, predsednika in poveljnika, pa je seveda v ljudeh. Čim bolj usposobiti pač naše gasilce, pa probati, da bi še čim več naših novih članov. Veste, s koliko gasilcev lahko sedaj, kadar gre za res, računate in v kakšnih primerih vse? Naših operativnih članov je, mislim, da 54. Nekako tam nekaj čez 30 je pa tista številka, ki se giblje pri nas aktivnih operativnih članov. Kot osrednje gasilsko društvo v občini Medvode v svojem požarnem okolišu pokrivajo skoraj polovico prebivalcev občine, delujejo pa na območju celotne občine, pa tudi izven. V lanskem letu so bili le v naši občini pozvani na kar 56 intervencij, 22krat zaradi požara in eksplozije, 14krat ob naravnih nesrečah, 12krat ob tehničnih nesrečah, 4krat ob nesrečah z nevarnimi snovmi v naravi in 6krat ob drugih nesrečah. Na intervencijah je v lanskem letu sodelovalo 600 gasilcev, za kar so porabili 1600 prostovoljnih ur. Največ sicer na požaru na Krasu. Organizirali so tudi 45 društvenih vaj, opravili so 120 prevozov vode oziroma skoraj 600 kubikov vode v Studenčice, Žlebe in Golo Brdo. Največjo pozornost, tako kot v celotnem mandatu, pa so namenili preventivi. Veseli, da so po koronskem obdobju uspeli v svoje vrste ponovno privabiti mlade. Skupaj 55 gasilcev je na različnih tečajih opravilo še dodatnih 1500 prostovoljnih ur. Vsi ti, ki so pri nas, so kompetentni za upravljanje vseh nalog iz zaščite in reševanja, katere pač smo obvezni izvrševati v okviru javne gasilske službe v Medvodah, tako da te specialnosti kot takšne so pa samo še dodatno, dajmo reči, treniranje oziroma izkaz, da je vsak posameznik še dodatno kompetenten za upravljanje teh nalog. Se pravi, da jo bo znal izvršiti pač strokovno, varno in zanesljivo. Gasilec je danes veliko več, kot samo eden, ki gasi ogenj. Tako da danes mora gasilec biti bolničar, reševalec, tehničen reševalec, dober plavalec, pa še veliko zraven sekač, kemik, pa še kaj. Ob tokratni priložnosti je sedaj že bivše vodstvo podelilo potrdila za upravljanje tečaje in napredovanja ter številne zahvale za dolgoletno in požrtvovalno delo, med drugim tudi Borutu Kobalu za 70 let pripadnosti gasilstvu, najstarejšemu članu Ladislavu Vidmarju ob visokem osebnem jubileju in Ani Likar, ki je samoiniciativno organizirala zbiranje pijače in prigrizkov za sodelujoče na intervenciji v času velikega požara na Krasu. Posebna zahvala pa je bila namenjena tudi Žigi Burgarju, ki je januarja z defibrilatorjem pohitel na pomoč pri oživljanju in pripomogel, da so preški gasilci postali sestavni del zgodbe s srečnim koncem, kajti moški, ki je potreboval pomoč, lepo okreva. Ali bi morali biti tudi medvoški gasilci med prvimi posredovalci? Absolutno, ja.
Gasilska društva imajo članstvo pokrito po vseh območjih občine Medvode, imajo tudi sistem za alarmiranje, s tem pa pač skrajšamo tudi reakcijski čas, da pridemo do tistega ponesrečenca, ki rabi našo pomoč. Ja, v določeni fazi definitivno smo brez problema pripravljeni to, zato ker gasilci hodno pomagati, reševati najprej življenje, potem premoženje, potem so živali, nato je okolje, tem vrstnem redu. Se pravi, če ne bomo šli mi našemu sočloveku oziroma sovaščanu, prijatelju, znancu, sosedu, kjerkoli se nekdo v teh besedah vidi, če ne gremo njemu pomagati, kaj pa še smisel? Odgovor namreč ni enoznačen, saj je Gasilska zveza Medvode sprejela sklep, da medvoški gasilci niso vključeni med prve posredovalce. To so sicer posamezniki, ki praviloma nimajo zdravstvene izobrazbe, so pa usposobljeni, da se odzovejo na poziv dispečerske službe zdravstva in pridejo na kraj dogodka z namenom, da izvajajo ukrepe za ohranitev življenja. Preški gasilci pa verjamajo, da bo Gasilska zveza Medvode, ki jo prav tako čaka volilna skupščina, na to temo še enkrat razpravljala. Kot drugi izmed 3 upokojenskih društev v naši občini so z občnim zborom opravili v društvu upokojencev Pirniče. Tokratni občni zbor je bil tudi volilni. Kljub intenzivnim prizadevanjem vodstva pri iskanju naslednikov, pa se v vodstveni garnituri društva ne bo spremenilo nič. Kot vršilka dolžnosti predsednica namreč ostaja Veronika Pretnar-Kunstek. V preteklem 4-letnem mandatu je bilo po oceni predsednice Pretnar-Kunstkove v Pirniškem upokojenskem društvu storjenega toliko, kolikor so pač dopuščale razmere. 2 leti sta bili tako manj aktivni, a kljub temu v okviru društva še naprej deluje mnogo sekcij, ki nudijo članom aktivno preživljanje prostega časa. Najnovejša pridobitev pa je pevski zbor. Naš program vključuje veliko raznolikosti. Če začnemo od ročnih del, potem so razgibalne vaje, potem je pohodništvo, kulturno društvo smo ustanovili lansko leto v jeseni z nazivom Srebrne zvezde, ki vključuje tudi pevski zborček, pohodništvo, izletništvo, tako da veliko tega je. Predvsem sem pa najbolj ponosna na naš projekt Starejši za starejše, kjer deluje 7-8 prostovoljk, ki obiskujejo in pomagajo starejšim osamljenim premagovati osamljenost in jim svetovati, če karkoli potrebujejo. Med nami so tudi šoferji za prostofer, ki na poklic peljejo tiste, ki sami nimajo prevoza do zdravstvenih ustanov, tako da veliko tega je. Pirniško društvo deluje že 39 let in danes združuje 250 upokojencev. V zadnjih letih pa bode v oči predvsem številčna izguba članstva zaradi koronavirusa. Žal smo v teh letih izgubili precejšnje število članov, skupno 57, tako da se nam to pa kar zelo pri članstvu pozna, ker mladi upokojenci na žalost se kar nič ne včlanujejo, čeprav jih vabimo in tudi naš program je zelo zanimiv. Upajmo, da prej ali slej se bodo tudi odločili in k nam pristopili. Kljub temu, da je bil tokratni občni zbor volilni, pa na čelu tudi po drugem mandatu ostaja dosedanja predsednica. Po našem statutu pravzaprav ne bi mogla več nadaljevati svojega dela kot predsednica, vendar smo našli nek pravni nasvet, da lahko ostanem nekaj časa še VD predsednice, dokler pravzaprav do največ 2 leti ali do trenutka, ko bomo izvolili novega predsednika, kar pa upam, da se bo zgodilo tekom enega leta. Plan dela za prihodnost ostaja podoben, kot so ga izvajali do sedaj, z željo po novih idejah in predlogih. Eden pomembnejših poudarkov njihovega prostovoljnega dela pa bo tudi vnaprej pomoč starejšim na domu. Moram reči, da naš upravni odbor je izjemno aktiven, zelo dobro sodelujemo, zelo dobro se skupaj vzamemo
tako po domače rečeno, in vsi praktično ostajajo vsak na svojem položaju, tako vodje delovnih skupin, tako poverjenice, prostovoljke in tako naprej. Tako da res sem hvaležna, da ostajamo taka homogena, krasna skupina in želim, da tako še ostane naprej. V letošnjem letu pa so izdali tudi brošuro z zbranimi podatki in vsemi aktivnostmi društva na enem mestu. V petek smo v Kulturnem domu Smlednik prisluhnili predstavitvi knjige prvenca Milene Stare, upokojenke iz Dragočajne, ki nosi naslov Sledovi vrtnic. Podnaslov knjige Drobci iz mojega življenja pa govori o tem, da je v njej izbrala kratke avtobiografske pripovedi, kot tudi svoje pesmi in nekaj krajših dramskih del. Mileno Stare iz Dragočajne so krajani poznajo kot aktivno članico lokalne skupnosti, ki že 13 let skrbi za župnijsko pogovorno skupino Pogovor za dušo. Zelo rada tudi piše. Njene zgodbe so bile že večkrat objavljene v časniku Gorenjski glas, sodelovala je tudi na literarnih natečajih Javnega sklada za kulturne dejavnosti Republike Slovenije, sedaj pa je izšla tudi njena prva knjiga. Ja, vesela sem, da bo ta knjiga prišla med bralce. In jim želim tako prijetnega branja in to so resnične zgodbe vzete iz življenja in take čustvene pesmi, ki jo lahko tudi večkrat vzameš pač tako v roke in pa seveda ti skeči, ki bomo kdaj še odigrali na kakšno modro. Upokojena administratorka je po izgubi službe leta 1998 pričela s pisanjem dnevnika. Sprva je beležila utrinke oziroma drobce iz svojega življenja, kot nosi knjiga tudi podnaslov. Opisovala pa je tudi pripetljaje svojih bližnjih in okolice, ki jo je zaznamovala. Pol se je pa nabiral, pol sem pa začela tudi pesmi pisati, pa enodejanke, po domače skeče in potem se je tega toliko nabral, da mi je Marjeta Žebovec, ki me je skozi spremljala, pač predlagala, da bi vse skupaj dali v knjigo. No in danes je ta knjiga tukaj. Avtorica opisuje otroštvo v revščini, mladost v skromnosti in pripoveduje zgodbe, kot jih je doživljala na poti življenja. V sebi prepoznava čustva in občutke ter jih skozi pisanje izraža. Knjigo, ki jo krasijo tudi fotografije iz osebnega arhiva Milene Stare, je uredila in v samozaložbi izdala urednica in lektorica Marjeta Žebovec. Predvsem bi poudarila to, da je Milena zelo nadarjena pisateljica, da se zna izražati, zna povedati, kaj čuti, kaj doživlja, zna sploh pri humorističnih zgodbah, dve sta zelo hecni, zna razporediti snov tako, da se človek potem na koncu res smeji. To se mi zdi zelo pomembno. Marjeta Žebovec je vodila tudi pogovor z avtorico, ki so ga pospremili z odlomki iz knjige. Dogodek pa je z nastopom popestril še mešani pevski zbor Smleški žarek, s katerim Milena Stare prav tako pogosto sodeluje. In tako, kot se njeno delovanje v lokalni skupnosti dotika mnogih življenj, po izgubi službe se je denimo bila primorana lotiti vsakega dela in izziva, najbogatejša izkušnja pa pravi je bila pomoč starejšim preko javnih del, bo tudi Milenina knjiga nagovorila marsikaterega bralca. Mislim, da se bo lahko marsikdo našel not v tej knjigi. Veliko ljudi doživlja podobne stvari. Marsikdo sicer ne prepoznava čustev v sebi in občuti in bo mogoče s tem, ko bo knjigo bral, laže šel tudi vase. Laže prepoznaval tudi svoja čustva, občutja, doživljanje. Mislim, da je to zelo pomembna dodana vrednost. Milena danes s pisanjem nadaljuje, saj jo to veseli in napolnjuje, ob tem pa čuti predvsem olajšanje. Pa kakšne članke napišem, če me kaj res veseli, ali pa če sem žalostna, takrat vzamem pero pa pišem. A ne, tudi če je to ob 2 zjutraj, se napiše pesem. Rada pišem, torej ta čustva izlijem, ki jih na papir izlijem in potem se počutim v redu in če nekdo prebere in reče tole je pa v redu, ja seveda pa še ta druga naprej napiše in ta tretja me veseli, res. Knjiga je izšla v nakladi 400 izvodov in je preko urednice Marjete Žebovec na voljo tudi za nakup. 15. marca pa bo predstavljena še v knjižnici Medvode.
Še ostajamo pri podobni temi. Članice Društva upokojencev Medvode so namreč pripravile, lahko rečemo sedaj že tradicionalno razstavo ročnih del z naslovom Konec zime. Odprtje razstave je pospremila tudi glasba, v Medvode pa so prišli gostje iz Kočevja, ki z medvoškimi upokojenci gojijo prav posebno vez. Sredini večeri so v medvoški knjižnici obarvani z odprtjem razstav in tudi tokrat niso razočarali. Preddverje knjižnice je bilo skorajda premajhno za vse obiskovalce, ki so prišli. Razstava z naslovom Konec zime je nastajala pod budnim očesom mentorice Majde Tratar, ki aktivno sodeluje v društvu in skrbi za pestro dogajanje. Za vami je odprtje tele vaše razstave. Povejte, koliko časa ste pripravljali izdelke in kako? Ja, začnemo že oktobra, zmenimo se, kaj bomo delali in potem so neki začetki, material nabaviti, pa malo se pogovarjamo, kaj bomo. Januarja je pa že polovica narejenega. Ti dodatki, to so pa delavnice, imamo pa enkrat na mesec mogoče delavnico, pa pol, če nismo v enem dnevu gotovi, 2-krat delavnico, pa 3-krat delavnico. Pa če nas veseli, jih imamo več, če nas ne veseli, pa manj. Mogoče nekaj več o letošnji temi in samih izdelkih? Ja, v jeseni je bila ta tema dobra, konec zime. In potem se je ta zima tako čuden nosila letos, da nismo vedeli, ali je vroče, pa bi letno delali, ali je zima, pa bi zimsko delali. No in 1. marca, ko je pomlad, je najhujša zima, ampak dobro, imamo nekaj poletnega, nekaj zimskega, pa delavnice skozi celo leto. Koliko pa je zanimanja za takele delavnice, koliko članic ustvarja? Tudi 15, 18 nas je bilo, ampak če jaz to vodim 18, ne morem naenkrat. Je boljš, da jih je po 7, 8 pa 2-krat. Razstavo pripravljajo že 11. leto zapored, vmes jo je za 1 leto prekinila le korona. In seveda upajo, da takšnih prekinitev ne bo več. Odprtje razstave so popestrili medvoški upokojenci, ki so ob zvokih harmonike zapeli znane slovenske pesmi. Kakšni pa so mogoče načrti za naprej, ustvarjalni? So že ideje? So že ideje, Ideje vedno, Zdaj, kakšna je boljša, pa se bolj prime, kakšna je pa tudi tako, da se ne prime, recimo, da puncem ni všeč, ampak idej imamo dovolj. Svojim obiskom pa so odprtje razstave popestrile tudi upokojenke iz Kočevja, ki so skozi leta z medvoškimi spletle prav posebno vez. Danes pa tukaj tudi prav posebni gosti iz Kočevja, kako to, da so prav danes prišli na tole otvoritev? Povabljeni so. Mi se obiskujemo ročna dela iz Kočevja, pa naša skupina ročnih del iz Medvod. Ko smo začeli, to pobratanje se je s tem začelo, da smo vmes sodelovali. Potem pa so nas v jeseni povabili na delavnice in sicer neke take lepe voščilnice smo delali, pa tale quilling. Potem pa smo rekli, zdaj pa pridete k nam na otvoritev. To naše pobratanje je nastalo čisto spontano. V bistvu smo se srečali na eni prireditvi gasilski v Šeškovem domu, ampak so bile tam tudi tela dekleta, Majda, in nekako smo čutili neko poveznost, takoj smo se skupaj povezali. Prav neverjetno. Potem smo jih k nam na društvo povabili, imeli smo se lepo, pokazali smo, prav s tem namenom so gasilke iz naše vasi, iz Dolge vasi, kamor so one sploh bile namenjene, Ampak mi smo jim potem predstavili na našem društvu, kaj mi delamo in tako. In potem smo se z Majdo spoznali bolj, ujeli sva se in ona je tudi blizu doma, In prišla je večkrat v Kočevje, pa smo jo povabili na delavnico. Nam je kaj pokazala postenje volne, vem, da nam je, zdaj se več ne spomnim. Ampak tako se je potem to naše sodelovanje začelo in je postalo prav pristno. Delavnice in vse dejavnosti so namenjene prav samo upokojencem, ki imajo malo prostega časa in ustvarjalne žilice, zato jih vabijo v svoje vrste.
Pretekli konec tedna je bilo v kulturnem domu Medvode nadvse pestro dogajanje. Petkov večer je bil filmski. Najprej z novo otroško kinoprojekcijo, ob 8. uri pa smo si ogledali novi slovenski film Vinči Vok Anžlovarja Dedek gre na jug, ki je do zadnjega sedeža napolnil dvorano kulturnega doma. Po projekciji je sledil pogovor z režiserjem v Baru kulture 313,6, ki se mu je pridružila še glavna igralka Zala Đurić. 30 let po babici gre na jug še dedek. Zdi se, da je Vinči Vok Anžlovar ponovno poskrbel za film, ki bo v slovenskem prostoru pustil globok in trajen odtis. Vsaj v prvem mesecu predvajanja o tem pričajo polne kinodvorane. Film je že prejel svojo prvo zlato rolo za 25.000 gledalcev, do zadnjega sedeža pa je napolnil tudi medvoški kulturni dom. Najbolj sem zadovoljen s tem, da je ljudem film všeč. To pa, da se zabavajo, pa da so ganjeni, pa da se smejejo. To je v bistvu največja nagrada, ki jo lahko dobiš. Zdaj lagala bi, če bi rekla, da samo zaradi tega občutka ustvarjamo, je pa definitivno en izmed glavnih razlogov in v bistvu ta feeling, da v bistvu žanjemo prvič to, kar smo sadili leta. Tako da ful lepo, res sem vesela, da je folk vesel in radosten ob ogledu tega filma. Film Dedek gre na jug je zgodba o življenju, pričakovanjih in iskanju smisla. Je zgodba o prijateljstvu in ljubezni. Vlado, igra ga Vlado Novak, iz bolnišnice ugrabi svojega najboljšega prijatelja Borisa, igra ga Boris Kavaca, saj se ne želi sprijazniti z dejstvom, da Boris umira. Boris in Vlado, oba glasbenika, se poznata že vrsto let, saj sta skupaj igrala v jazz orkestru. Vlado se odloči odpeljati Borisa v Makedonijo, da bi ponovno srečal svojo dolgoletno, nikoli izsanjano ljubezen Nedo, s katero je zaradi nesrečnih spletov okoliščin pred leti prekinil stike. Sprva gre vse po planu, potem pa ima pot prekriža Rominja Esma, igrajo Zala Đurić, ki je bila priča mafijski likvidaciji in je sedaj na begu. Trije junaki ne vedo, da so se znašli v obračunavanju med bivšimi trgovci z orožjem in policijo, življenje od tu pa gre naprej po svoji poti. Junaki pa na njej doživijo romantične, komične in akcijske dogodivščine polne glasbe in upanja. Od ljudi, ki so gledali film, še nisem slišal slabe kritike v bistvu, ne. Enega gledajo po večkrat in zato, ker eni citati grejo mimo njih in v bistvu se mi zdi, da ima zametek biti nekaj pomembnega. Mislim, vsekakor pa, ko bo prišel na televizijo, ko ga bo velika masa gledala, bo šele naredil svoj pečat. Čeprav samo v kinu je film zares film. Zala Đurić je snemanje filma opisala kot izkušnjo svojega življenja. Res je bila nekaj posebnega zaradi tega, ker še nisem igrala lika, ki bi bil toliko drugačen, kot sem bila jaz sama, ampak hkrati me je pa tudi ful navdihnil. Tako da ful veliko sem se naučila. Zraven mi je bilo še res lepo to, da smo ful potovali. Makedonija mi je bila krasna. Všeč so mi bile te masovke, ki smo snemali za 300 statisti, glasba. Res sem vzbudila tega čefurja v sebi, tako da to sem dala ven in res osvobajajoč občutek. Film odlikuje zares izjemna slovenska in mednarodna igralska zasedba, ki jo je uspel okrog sebe zbrati režiser Anžlovar. Zanimivo pri tem pa je, da je scenarij napisal prav za dotične 3 igralce, Vlada, Borisa in mlado Zalo Đurić. Najprej sem imela ful tremo, ko sem začela snemati, oziroma ful eno tako že v preveliki meri sem čutila to straho spoštovanje do njiju, ki me je blokiralo, ampak spomnim se, da potem na prvi snemalni dan, že v času kosila, mi je Vlado Novak rekel nekaj v stilu, da naj se umirim, da mi smo tukaj, da ustvarjamo skupaj in da naj utikam, in me takoj spustil na zemljo in mi dal vedeti nekako, da sem varna in da smo tukaj zato, da se igramo in da se imamo fajn. Podobno kot pri Babici, prvem slovenskem filmu v samostojni Republiki Sloveniji, se je Anžlovar tudi tokrat podpisal ne le pod režijo, temveč tudi pod scenarij, montažo in glasbo skupaj z Milkom Lazarjem. V 30 letih se ogromno stvari zgodi. V bistvu se v 7 letih zamenja vsaka celica v človeškem telesu. Razmišljaš drugače, bolj zrelo in to se mi je zdelo pomembna stvar pač povedati
svoje nova razmišljanja, svoje nova dognanja, svoje nova vprašanja. In se mi zdi, da je tako dedek kratko en tak zaokrožen niz neke smešne filozofije. Kakšen režiser je pa Vinči? Izvrsten režiser, jaz sem njegova fenica. Še boljši mi je pa scenarist, res mi toliko dobro piše. Všeč mi je njegov romantičen pogled na svet, hkrati pa zavit v eno tako tančico cinizma, kar mi je en tak ful dober, malo se je kontradiktoren, ampak to ga dela ful posebenega in res mi je carski. Še par zanimivosti. Eno od prizorišč snemanja, ki se pojavi na začetku filma, je bila tudi Medvoška Katarina. Poleg tega z režiserjem poslovno sodelovanje veže tudi eno od dveh lastnic Bara kulture Vesno Sonc. Kmalu pa bo Medvoščanka postala tudi glavna igralka Zala Đurić, ki je v pogovoru, ki ga je vodila Irena Sonc-Šlenc, priznala, da je doslej k nam rada zahajala predvsem na kopališče Sora. Preselim se pa, ako Bog da, z 1. aprilom šele. Dobrodošla torej v Medvode. Bolje vas našla, hvala. Sobotni večer v Kulturnem domu Medvode pa je napolnila glasba, no, pa tudi obiskovalci. Mešani pevski zbor Jakoba Aljaža je na pevskem maratonu, tako so poimenovali koncert, uspel napolniti dvorano do zadnjega kotička, kar verjetno ni uspelo kakšnemu medvoškemu pevskemu zboru že vsaj 20 let. Zbor, ki je bil še pred letom dni na robu propada, pod vodstvom mladega medvoškega glasbenega genija Andraža Babška doživlja pravi preporod. Mešani pevski zbor Jakoba Aljaža so v zadnjih letih predstavljali pretežno starejši pevci in pevke. Pred letom dni pa je bil zbor zgolj še približno 10 pevci na robu propada. No, na sobotnem koncertu je na medvoškem odru prepevalo kar 25 pevcev in zdi se, da je zbor v tako dobri kondiciji kot še nikoli. Ja, res je tole novo rojstvo Jakoba Aljaža. Bili smo na tem, da zapremo, ker prejšnji zborovodja, ko smo ga imeli, Dominik, je dobil službo in potem nas je bilo tudi zelo malo in smo se dogovorili, da pač prenehamo pet. In jaz sem potem že vse uredila, tudi zapisnik naredila, samo še izbris iz društva sem mogla dati. Nato pa se je zboru zgodil takrat 15-letni Andraž Babšek, ki je predsednico kontaktiral z željo po sodelovanju. Mi smo se na poti srečala, pa pravi, jaz bi pa k vam prišel pet. Jaz sem rekla, lahko prideš k nam pet, če bo še dirigiral zraven. To pa srčno rad, ne. In v redu, ko sem jaz to vse nazaj potrgnila. In v glavnem, on je hotel kar drug dan med vajo. Ne, sem nekaj to pa mečkem prekmala. En teden mi pa možda časa, da jaz naše pevce obvesim. In so bili zelo, zelo vsi navdušeni, to se ni dal povedati. Ja, še pa še, ne. In v glavnem Andraž je res enkraten, ne. Navdušuje predvsem njegova nalezljiva energija, s katero vodi in spodbuja zbor k napredku in čim bolj pogostemu nastopanju. Lani so tako zabeležili kar 16 nastopov. Moram reči, da to, da smo toliko pevcev dobili, je bil neke vrste čudež. To je čudež na sončni strani Alp, čudež med vodami. In sicer torej, uspelo nam je preko glasa v Sotočju in se je kar usula zadeva, torej neverjetno. Glede na to, da smo pa napolnili dvorano, pa mislim, da je energija res prava. Jaz jih gonem, rečem, sam teram jih, vse pa v mejah normale. In v soboto so tako do zadnjega kotička napolnili dvorano Kulturnega doma Medvode, kamor se je pripeljal celo avtobus poslušalcev iz Maribora. Zelo sem vesela, srečna, presenečena. Še nikoli nisem videla pri nobenem zboru, da je bilo tako zelo veliko ljudi. Res, to gre zahvala našemu Andražu. Je res nekaj fenomenalnega. Prej je bilo v avtobusu govora, so iz Maribora, iz domoljubnega društva Generalmajster, gospod Aleš Arih, je torej pripeljal svoje kolege, so šli na en razstav in potem na naš koncert. Ljudi smo vabili prek pevcev, tudi prek Facebooka, se je zelo obneslo, skratka, krasen koncert, hvala. Enourni koncert mešanega pevskega zbora Jakoba Aljaža je postregel z repertoarjem slovenskih domoljubnih pesmi in naborom iz zakladnice slovenskih narodnih pesmi. Zbor to prepeva že 20 let, zdaj smo to obnovili in nam je zelo dobro uspelo, kot sem tudi sam izredno presenečen. Koncerta se je udeležil tudi ljubitelj slovenske glasbe Lojze Peterle in z medvoškimi pevci zaigral eno na svoje znane orglice. S čim pa mladi zborovodja, ki ga sedaj poznamo že kot pianista, skladatelja, pa tudi pisatelja, navdihuje člane zbora? Jaz načeloma gradim na tem, kar
je bilo do sedaj, kar že 20 let znajo, to mi je tudi zborovodja Tom Varl mi je tudi povedal, da ne gradijo na tem, kar že znajo. In tudi to imamo, potem pa damo neko novo energijo, ne, recimo hruške ubirati, drevesa objemati, to načeloma prej ni bilo. In pa to dajem tudi oni bi, že dinamiko pa vse, mi moramo pa začeti najprej pri melodiji, pri osnovah in to smo zdaj pokazali. Zdaj bomo šli pa naprej in naslednji koncert bo še boljši, verjamem. Koncert je nato odzvanjal še dolgo v večer v obliki domače pesmi ob druženju v Baru kulture. Zbor pa v juniju načrtuje še letni koncert v Pirničah z osveženim repertoarjem. V soboto smo se odzvali tudi povabilu vaškega gledališča Prbesk Kuda Jarem, da si ogledamo premierno uprizoritev veselo igre današnjega časa z naslovom Afna Zupanova Micka.bzg. Gre za priredbo Jurija Marusiga, napisano nalašč zanj in obstoječo mlado igralsko in tehnično zasedbo, sestri Saro in Kajo Bukovšak in brata Aljaža in Boruta Cigale Kršinar. Že sam naslov Afna Zupanova Micka.bzg je dal slutiti, da nas mlajša literarna sekcija Bzg Kuda Jarem, ki je tudi del vaškega gledališča Prbesk, ne vabi na uprizoritev, kot je bila na oder prvič postavljena konec leta 1789. To bo ena taka malo drugačna Županova Micka iz današnjih časov, ker je tudi naslov malo spremenjen. In sicer v Afna Zupanova Micka.bzg. Gre se po tem, da smo Županovo Micko predstavili tudi na telefone, nadaljavo. Ja, mislim, da bomo malo razgibali vso zadevo, da bomo tudi veselo igro malo še razgibali in dodali nekaj in svež veter. Da torej ne moremo pričakovati Županove Micke, prve komedije v slovenskem jeziku, kot jo je iz nemške predloge prevedel in za vaško okolje priredil Anton Tomaž Linhart z veliko mero samozavesti, jezikovne, razredne, osebnostne in tudi umetniške. Ker je dogajanje postavil v vaško okolje, je lahko uporabil živo ljudsko govorico in njeno frazeologijo. Tokrat gre torej za priredbo priredbe Županove Micke, kot jo je za dan današnji zapisal Jurij Marusik. Ko vam je rekel mogoče vaš mentor, bomo igrali Županovo Micko, kaj ste si takrat zamislili? V to bo veliko dela, veliko vaj, pa truda potrebnega vloženega. Ste upali na to, da bo sodobna? V bistvu bi mi bilo dosti vseeno, če bi bila takršna, kakršna je, ampak glede na to, da sem mlajša, mi je tudi malo bolj všeč, da je sodobna, ker bolj razumem pa to. Kako je nastajal ta tekst? Koliko je tistega vpliva tudi strani teh mladih igralcev? Veliko pomoči nisem rabil, ker delam z mladimi ljudmi v šoli in poznam načine pogovora, kakor tok. So mi pa seveda preskočile na pomoč, kjer se je kje zataknil. Drugače sem pa tekst kar gladko napisal. No. Mislim, lansko leto poleti sem si vzel čas in se tega lotil. Osnovni zaplet tudi v sodobni Županovi Micki ostane enak. Dva snubca sta. Na eni strani odkritosrčni drvar Anže, ki ne zna niti z besedami, niti z vso sodobno tehnologijo, razen z motorko. In na drugi strani Tulpenhain, no v tem primeru Tulpidus Karibski, ki pa je v nasprotju z njim več sodobnih komunikacijskih kanalov in tudi prevar. Lep in bogat, pa najbrž tudi samski, je zgolj na svetovnem spletu za mlada, naivna dekleta. Koliko časa ste vadili, kako je nastajala, kaj je bilo tisto, kar je nekako vas vedno znova pripeljalo sem z veseljem? Ja, v bistvu najprej dobra družba, dobro okolje. Nastajalo je nekaj časa, pa ful se zabavamo, ker včasih pozabimo tekst in si pomagamo in pa se še vedno ne spomnimo in take. Smejimo zraven, tako je zabavanje. Če bi svoj tekst kaj spremenila, bi ga kaj pošteno spremenila oziroma kaj bi bilo tisto? V bistvu jaz mojega besedila, mojega teksta ne bi spremenjala, ker meni je čisto všeč takšen, kakor je.
Poleg Jurija Marusiga se na odru pojavita le še sestri Sara in Kaja Bukovšak, prva kot županova Micka, druga kot Šternfeldovka in Aljaž Cigale Kršinar kot Anže. V zaodrju pa še kot tonski tehnik njegov brat Borut. Skratka, priredba prilagojena igralski zasedbi. Ste se ga lotili prav namensko za to igralsko zasedbo, kot jo imate, pa ste rekli, vem, s čim razpolagam? Tako je, ja. Glede na tudi na številsko, glede na vloge in tako naprej, to sem vse upošteval zraven, tako da, ker ravno pri tem imamo premalo mladih igralcev, tako da sem potem tudi tekst tako naredil, da sem eno vlogo dal nadaljavo, kot da se mi javljal nekje druge po telefonu, a ne? In ga pač v živo ne rabimo. Sporočilo te županove Micke sodobnosti je kaj? Da ne verjeti vsemu, kar je na primer na internetu mogoče, da se raje v živo pozanimaš. Ja, kakor je rekla, se kar strinjam. Sta bile same že kdaj, ne vem, na spletu okrog prenešene? V bistvu nisem še bila. Jaz tudi nisem bila. Skratka, očitno je tema županove Micke taka, ki kar kliče po priredbah. Ena prometna nesreča se je zgodila na lokalni cesti Ladja-Jeprca, povzročitelj pa je zaradi vožnje z neprilagojeno hitrostjo plačal globo. Policisti so dobili tudi obvestilo, da je v Preski vozilo obstalo v jarku, voznik pa je odšel s kraja nezgode. Policisti so voznika izsledili, po pridobljeni izjavi pa bodo izdali odločbo o prekršku. Na prireditvi v športni dvorani je prišlo do prepira in pretepa med udeleženci prireditve. Ena oseba je bila pri tem hudo poškodovana. Policisti nasilnega gosta še iščejo. Na policijski postaji je občan prijavil goljufijo pri spletnem nakupu. Nek drug občan pa je prijavil tatvino električnega kolesa z dvorišča. Nek bolj raztresen krajan je na bankomatu pri trgovini v Medvodah pozabil gotovino. To so policisti že vrnili lastniku. Občanka pa je naznanila policiji nasilje nad njenim šoloobveznim otrokom strani sošolca. Policisti so že pričeli z zbiranjem obvestil in bodo po zaključeni preiskavi o ugotovitvah obvestili tožilstvo, Center za socialno delo in vodstvo šole. In še pomembno obvestilo za občane. Vodenje policijske postaje Medvode po pooblastilu vršilca dolžnosti generalnega direktorja policije je 1. marca prevzel načelnik Klemen Jurjevčič, ki je do sedaj opravljal delo namestnika načelnice policijske postaje Ljubljana Center. Delo mu je predal pomočnik načelnika Antonijo Jeseničnik, ki je do sedaj enoto vodil po pooblastilu. Ja, za nami je z dogodki napolnjen teden in kot vse kaže, ne bo nič drugače tudi v prihodnjem. Ja, pestro je na sotočju Save in Sore in verjamem, da boste našli kaj zanimivega tudi za svoj okus. Dogajanje lahko med drugim preverite tudi na naših videostraneh. Nasvidenje, do prihodnjega četrtka.